Pestili so me za snivo, da Hughes je prime mojih staršev, ki sta bila poročena 25 let. Zvrljena, na primer, je spremnila svoj prime, ko se je poročila z mladim. Njen dekliški priimek je bil Wyatt, sedaj pa je Hughes, no tipično Oliver imenil, da bi se Jill po poroki morala imenovati gospa Jillian Wyatt ali Hughes. Če bi hotela biti smiselna in slovnična in diplomatska in okolna, mislim, takšen je Oliver. Ne, to ni nič. Odslovite može v belem, pošljite stran oblazinjeni kombi. Mi imamo svojo pravomoč. Imenuje se ljubezen, dobi se v vseh oblikah, pogledajte, dobi se celo v obliki anestetičnega razpršila. Je že bolje, vstani, vstal sem, veseli oli. Poglejte, popravili smo, gled. Kaj lahko naredim? Tresal sem se, bom te. In zajebana slušalnica ni hotela odpreti. In potem, prav narne s temi neumnimi obtožbami, udaril sem jo. Sključi po obrazu. Porezal sem jo obraz in